Spoštovani, prisrčno pozdravljeni. Zazvenela je naša himna, simbol naše države. Zbrali smo se tukaj pod kozolcem, toplerjem, ki je prav tako posebnost slovenske kmečke arhitekture. In zbrali smo se v čast naši državi, Sloveniji. Ob dnevu državnosti vsi, ki jo cenimo, spoštujemo in smo ponosni, da jo imamo, svojo državo, našo Slovenijo. Jutri imamo slovenski državni praznik in obeležujemo spomin na 25. junij 1991, ko je Slovenija formalno postala neodvisna. 25. junija smo dobili to, kar smo sanjali stoletja, svojo samostojno, suvereno in demokratično državo Slovenijo. Sanje, za katero so naši predniki umirali, so postali resničnost. Že od osamosvojitve naprej Turistično društvo Poljana skupaj z občino Prevalje pripravlja slovesnost na predvečer praznika. Zato v naši sredi toplo pozdravljam tudi župana občine Prevalje, dr. Matica Tasiča, in ga prosim za pozdravni nagovor. Spoštovani občani, dragi gostje, prav lepo pozdravljeni na predvečer državnega praznika, dneva državnosti naše države Slovenije. In na predvečer, ko po stari tradiciji tu na Poljani tudi zakurimo kresove ob Janezu Krstniku, Godovnjaku. Dobili smo državo, seveda smo pred 22 leti želeli in upali vsi, da bo država in vsi skupaj z njo boljše poskrbeli zase in za državo. Ugotovili smo, da so nekateri posamezniki le znali poskrbeti zase, niso pa poskrbeli za državljane te države Slovenije. Čas je, da pogledamo, kaj je bilo v preteklosti napačno narejenega in postavimo boljše temelje vsi skupaj. Da se ne delimo več na vaše in naše, da se ne delimo na tistih nekaj, ki so v teh letih precej izpraznili proračune bank, državne proračune. Želimo, da bi ta država, ki je naša država, da bi mi državljani skupaj z tistimi, ki vodijo to državo, res našli pravo pot, zato da bomo živeli človeka vredno življenje in da ne bomo razmišljali, kako bo jutri. Stopimo skupaj in naredimo to državo takšno, kot smo jo upali in želeli pred 22 leti. Lepe praznike želim in seveda tudi lep praznik občine Prevalje, ki smo ga praznovali preteklih dneh. Hvala lepa in prijeten večer. Slovenski jezik, beseda in pesem na Slovence povezujejo to stran in on stran. In koliko pesnikov, skladateljev je prelilo v besede in glasbo svoje občutenja do domačega kraja, doma, domovine. To bomo spoznali v današnjem večeru, ko se bo prepletala zborovska pesem z domoljubno vsebino. Kot prvi nam bodo zapeli pevci Koroškega akademskega pevskega zbora Kulturnega društva Mohorjan Prevalje.
pod vodstvom Helene Buchwald-Gorenšek. Zbor je ponos občine Prevalje, saj svojo kvalitetno rastjo dosega najvišja priznanja na zborovskih tekmovanjih. Tako so lansko leto na tekmovanju vseh najboljših slovenskih zborov Naša pesem v Mariboru dosegli srebrno plaketo in na mednarodnem tekmovanju v Bratislavi zlato plaketo. Letos pa se odpravljajo na mednarodno tekmovanje v Rimini. Pa jim prisluhnimo.
V naši sredi toplo pozdravljamo naslednje goste. To so pevci, ki prihajajo z zamejske Koroške iz Škocjana. Moški pevski zbor Vinko Poljanec. Slovensko prosvetno društvo Vinko Poljanec iz Škocjana je leta 2006 praznovalo zelo visok jubilej, 100-letnico obstoja. Ustanovljeno je bilo kot slovensko krščansko socialno bralno društvo. Leta 1948 pa so društvo poimenovali po Vinku Poljancu, ki je bil čez 30 let župnik v Škocjanu in predsednik raznih kulturnih organizacij in bil prva žrtev nacizma na Koroškem. Moški zbor goji predvsem domačo slovensko pesem, s katero razveseljujejo občinstvo tako doma kot v tujini. Predsednik društva je Alojz Čik, zborovodja pa Franc Starc. Naj se sliši pesem. Od kozovci domačija
in čez travnike zelene, tiho peljejo steze. Tam na griču tesni kajži, moja ljubica že spi. Nič ne sliši, nič ne sluti, kaj srce mi govori. Nič ne sliši, nič ne sluti, kaj srce mi govori. Jaz kosil bi za kozovci, ti pa grabila seno in veselo v zlatem klasju dete se igralo po. In veselo v zlatem klasju dete se igralo bo. Oj, življenje domačija, bolje ni in dekle, tečke dela žene roke, že za plugom krepene. Tečke dela žene roke, že za plugom krepene. Včasih vprašam tako, le kaj se godi. Kaj se godi? Da pisem domača vse bolj poredko zveni. Poredko zveni, zakaj se mi večkrat moj sin samo nasmeji, nasmeji. Za toliko jih vele moja da, za te si leti, za te si leti. Bo moj vnuk še pel slovenske pesmi, pesmi. Se bo zavedal svojih koreni, ponosen bil kot njega dedek, dedek. Le tega v srcu si močno želim. Du, du, dua, du, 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 dua, dua. Potem se zazdi mi kakor, da mnoge je sram. Mnoge je sram. Teh pesmih domačih, ki jaz jih res rad imam. Jih res rad imam. A rad bi povedal vsaj enkrat, sem skupaj na glas, sem na glas. Teh pesmih prelepih v njih se skriva del nas, se skriva del nas. Bo moj vnuk še pel slovenske pesmi, pesmi. Se bo zavedal svojih koreni, koreni. Da bi ponosen bil kot njega dedek, dedek. Le tega v srcu si močno želi.
Prosti deželi smo tujci postali, jemljejo jezik nam pravdo in čas. Nam, ki že 1000 let smo na tej zemlji, trgajo z rok pribojeno nam glas. Čujte, obir nas dobrači papica, čujte nas zilja pod juna in rož. Dokler pojila bo Drava nam zemljo, tu bomo stali vsi kot en mož. Prišel bo dan, stolna svoboda, Gorota, cvet slovensko zapel, podal odmevo še zvon z Gospe svete, takrat se nam zarjevo dan zažarel. Prišel bo dan, bo stolna svoboda, Gorota, cvet slovensko zapel, podal odmevo še zvon z Gospe svete, takrat se nam zarjevo dan zažarel. Iz zamejske Koroške prihajajo tudi naši naslednji gostje. Lepo pozdravljeni, moški pevski zbor Trta iz Žitare vasi. Zbor je bil ustanovljen leta 1972 in danes sodi med najbolj kakovostne zbore na Južnem Koroškem. Zelo se zavzemajo za ohranitev slovenske narodne in ljudske pesmi in jih izvajajo na številnih koncertih, prav tako na samostojnih koncertih po različnih krajih doma in v tujini. Zbor vodi Paul Štern, moški pevski zbor Trta. Triglavskega veter pogorja, prav rahlo šumi in pihlja. Me vabi in kliče v planine, dolini miru mi ne da. Ojne oči se deklica moja, toči mi grenkih solza. Saj kmalu se vrnem s planine, pa bom spančkal pri tebi doma. Če pa se ne vrnem s planine, oči se draga nikam,
resnična ljubila, zamiti bila ničnina. Se boš drugmu na prsi privila, pozabila na grob vrh gori. Jaz bom pa samival v planini, le planika bo rasla kraj mi. Kjer se čuje v gaju slavička sladka viža, tam poleg moja draga stoji domača hiša. Uboga res je stara, morda že prek 100 let, a meni je še dražja kot celi svet. O Bog, so nizki, sa slamo je pokrita, v sadovnjaku gostem je skoraj cela skrita. A v srcu mojem vidno tak jasno se blešči. Zato mi je najdražja od nje ni lepše ni. Le tu je dobra mati slovenska me rodila in nauke mi zlate v srce je vsadila. V hišici tej dimke mi daje mladih let. Zato mi je najdražja kot celi svet. Zato mi je najdražja kot celi svet. Podróżna to planina, grabila jeseno, od veselja in radosti si je pila pismico. Od veselja in radosti si je pila pismico. Prifriskal do z planine, sosedom mlajši sin, ji prinesel kito cvetja iz teh rožnatih planin. Ji prinesel kito cvetja iz teh rožnatih planin. Vsi cvetja gledujo na brano pravskeno. Sine poje več veselo in ne grabi več seno. Sine poje več veselo in ne grabi več seno. Zakaj si fantič prišel, da zmešal s mi glavo? Ko bi jaz tebe ne poznala, srce moje bi mirno bilo. Ko bi jaz tebe
srce moje bi mirno bilo. Kot zadnji zbor se nam bo predstavil pevski zbor iz sosednje Ravenske občine. To je mešani pevski zbor Ludvika Viternika iz Strojnske Reke. Zbor nastopa na različnih prireditvah na Koroškem in gostuje v različnih krajih Slovenije in v zamejstvu. Vsako leto pripravijo tudi 2 samostojna koncerta. Letos pa praznujejo poseben jubilej, 25 let petja, neprekinjenega dela in zato si zaslužijo najbrž še dodatni aplavz. Tako, sedaj se nam bodo predstavili torej pevci Ludvika Viternika iz Strojnske Reke.
Zborovodkinja mešanega pevskega zbora je bila Metka Dobnik. Uvodni kulturni del naše slovesnosti pa bomo zaključili s prav posebno solistično glasbeno točko. Dan državnosti bo počastila s svojim glasbenim nastopom gospa Nataša Loborec Perovšek, ki je imela številne nastope po celi Sloveniji ob spremljavi njenega soproga Rudija Loborca. Leta 2000 je izdala svoj prvi glasbeni album Akordi življenja. Sledila je zgoščenka Skrivnosti neba, tretji glasbeni album nosi naslov Slovenija, zemljica domača, ki je izšel lansko leto. Prisluhnimo mezzosopranistki v Gorenjski narodni noši Nataši Loborec Perovšek. Bože
Hvala lepa. Sama gospa, ki povezuje program, no, me je zaprosila, da na koncu še jaz povem nekaj besed. In ob tem, ki mi je tako lepo najavila, kaj sem se izdala, vam moram povedati, da ta zadnja Slovenija zemljica domača, ker danes sem slišala toliko lepih teh slovenskih narodnih pesmi in tudi jaz jih prepevam. In na tej CD-ji je 35 slovenskih narodnih pesmi, ampak ob današnjem prazniku sem izbrala pač ti dve, Zemljica domača in pa Slovenija avtorja glasbe in besedila Rudija Loborca. In ob današnjem oziroma predvečeru državnega praznika bi vam prebrala tole sporočilo, ker ta pesem je bila napisana s posebnim namenom in sicer za našo samostojno Slovenijo. Moj mož je želel, da bi jo vsak sprejel za svojo, da se bi vtisnila v vaša srca in tudi poznim rodovom in da bi jo s ponosom prepevali še daljni rodovi, ker v to pesem je položil svojo dušo. Pesem nima ne verske politične pripadnosti, ampak opeva lepote naše dežele, kot ste slišali. In želi, da bi nas povezovala med seboj, nas združevala, z domoljubnim ponosom naj bi ohranila medsebojne vezi in spoštovanje do naše lepe Slovenije, kot je nekateri imenujejo biseri našega planeta, ter ne nazadnje združila ves slovenski narod v prizadevanju za dobro vseh državljanov in za boljši jutri. Hvala lepa vam za poslušanje. Prav lepa hvala in vam povem, da ste tako, bom rekla, res v najlepšem delu tele naše Slovenije, tale Poljana, me je res zelo navdušila in hvala lepa za povabilo. Hvala, mislim. V imenu Turističnega društva Poljana in občine Prevalje se vsem nastopajočim najlepše zahvaljujem za bogat in pester in domoljuben kulturni program. Za zaključek pa naj se sliši še Slomškova misel. Kdor svojo domovino ljubi, se bo vsega veselil, kar srečo domovine povišuje. Dober državljan je pripravljen z besedo in dejanjem svoji domovini v potrebi po svoji moči pomagati, da bi znali slediti tem besedam. Sedaj pa vas vse vabim, da ob kresu in s kozarcem v roki nazdravimo naši domovini Sloveniji. Naj nas žarenje in svetloba ognja, ki simbolizirata izvir življenja, popeljeta v prijetno in upam, da bolj toplo in praznično noč. Pa lahko noč.